Damjan, čestitke še za tretjo zmago proti Rogaški v tednu dni. Drugič v zgodovini greš šampion na zaključni turnir v Pokalu Španije. Šampion je petič na zaključni turnir, drugič smo potegovali za polfinale. Vse upam, da bomo letos imeli nekako boljši žreb, če smo se že uvrstili. Sicer še vedno po tej zmagi lahko povem, da je prvenstvo tisto, kar nas najbolj zanima. Danas vemo, da je Maribor premagal Heliosa in da se je zelo, zelo močno približal tem četrtem mestu, se pravi, fokusiramo se na prvenstvo in trenutno pokal arhiviramo do 10. februarja. Seveda si želimo nekaj slabšega nasprotnika, takih sicer nije, pa vseeno upamo na neke enakovredne tekmece, kot so na primer Maribor, Elektra ali pa Slovan in nekako se ne želimo seveda Krke ali pa Olimpije že v prvem krogu, ampak na to ne moramo vplivati in po tem intervjuju bom res arhiviral pokal in počakal, kaj se bo zgodilo na žrebu, drugače pa seveda prvenstvene tekme se sledijo, enostavno igramo torek sobota, to je zdaj tretja zaporedna tekma, imamo še dve, sobota Pankri, torek Laško in enostavno jutri poskušam malo regenerirati ekipo, malo tudi psihološko osvežiti in potem enostavno četrtek petek s maksimalnim prestopom gremo grad proti Parkom, tako da gremo v Barcelonu. Če se vrnemo tekme za Rogaško, tri tekme v tednu dni, pravzaprav enak scenarij. Izenačeno srečanje na koncu pa z lahkoto, če se tako izrazim, zmanjka še tudi. No, ekipe so res izenačene, ampak po teh treh zmagah, kako ste rekli, v tem tednu, lahko zatrdimo, da smo mi boljši, kar smo danes dokazali, sicer smo bili v velikih težavah v prvem polčasu. Enostavno ni bilo pravega pristopa, igralci misli po dveh zmagah, ki so sicer bile tesne, da bo Rogaška kar padla. Cilj je seveda bil, da pripeljemo tekmo v negotovo končnico, ker smo ponovadi boljši, ker imamo boljše žilce. Zadavljamo proste mete za razliku od Rogaške, enostavno danes smo bili bolj umireni in mislim, da smo verjetno to končnico bolj na psihološkem planu dobili. Dobili ste tudi mlade na primorce. Mladen primorac je igralec, kako sem že včasih večkrat povedal, igralec, ki je igral v drugi hrvaški ligi, ker tekmuje 60 ekip in enostavno je prvič življenje v nekaj boljši košarki, enostavno včasih je dobro, včasih ne, pri nas ima 3-letno pogodbo in vsaka njegove dobre igre smo zelo veseli, saj ga mislimo v drugi sezoni postaviti za prvega centra. Marki v soboto zmaga je sedaj nekako nuja po tej presenetljivi zmagi Maribora. Zmaga je nuja, tako je drugače. Meni bi bilo sramota, če bi izgubili od Partije, ki imajo samo eno zmago. Enostavno, tu ni izgovorov, ni utrujenosti, ni poškodb, ni nič, enostavno, da ne gremo in Partije moramo zmagati, ali to za eno klik, ali za 30 ni bitno. Enostavno, maksimalno pristop bi zahteval, kod da gramo u Evropski projekt.